Pri monitorju smo na preizkus dobili tale Samsung Galaxy Z Flip 3. Gre v resnici za drugi telefon Z Flip, številko 2 so pri ponovanju sicer preskočili, tako da so zdaj prišli v korak z modelom Z Fold 3. Gre za takle preklopni telefon, ki se preklaplja v obliki škatlice za cigare ali pa tako kot so nekoč kakšni stari motorolini telefoni StarTech. Zdaj prednosti tega telefona je seveda v tem, da imamo 6,7 palčni zaslon, ampak telefon še vedno, ko ga želimo pospraviti v žep ali pa v kakšno torbico, se pač pospravi na občutno manjšo velikost, je pa res, da je pri tem še vedno razmeroma debel. Zdaj, glede na predhodnika so povečali tale zunanji zaslon, oziroma ta statusni zaslon, ta je zdaj pač občutljiv na dotik, na njem pa lahko kažemo različne notifikacije, tudi beremo SMS-e in podobno. Telefon je v primerjavi s svojim predhodnikom bolj kvalitetno narejen, predvsem je bolj zaščiten. Ko je takole zaprt, je notranji zaslon povsem zaščiten, se pravi tudi, če ga imamo recimo v kakšnem žepu skupaj s ključi od avta ali pa od česarkoli, je telefon, sploh njegov zaslon, res lepo zaščiten. Izboljšal so v splošnem tudi kakovost, zdaj po novem je vodotesen po standardu IPX8. Ima pa tudi še neki slabosti, predvsem je fotografski sklop nekoliko starejši, malo smo pogrešali kakšen teleobjektiv, namreč na voljo sta samo ultraširok in klasičen širok objektiv. Še ena taka malenkost je, da prstnega odtisa ne prebere sam zaslon oziroma ne preberemo na delu zaslona, ampak je na tipki za vklop, kot pri recimo starejših telefonih oziroma pri cenejših telefonih. Ta telefon je v primerjavi s svojim predhodnikom mogoče malenkost cenejši, ampak še vedno velja približno 1000 evrov oziroma slabih 1000 evrov, kar ni mal. Gre pa za tak zanimiv telefon, po našem mnenju bi lahko imel tudi mogoče malenkost zmogljivejšo baterijo, ampak kot rečeno, gre za tak zmogljiv telefon, ki pokaže tudi ti preklopni telefoni postajajo vedno boljši. Zdaj, ko ga odpremo, bomo seveda še vedno mal opazili tale pregib na zaslonu. Ta notranji zaslon je seveda še vedno plastičen, ker pač steklo se ne more upogibati. Je pa tudi ta malo bolj kvaliteten, kot je bil. Tudi dobil je po novem osveževanje z 120 Hz. Tako da več o tem Samsungovem Galaxy Z Flip 3, pa kot vedno v reviji monitor.